Slovenija vas pozna kot zdravnika, ki dosledno in brezkompromisno opozarja na anomalije v zdravstvu, ki nujno potrebujejo spremembe v dobro bolnikov. To je glavni imperativ, ki narekuje vaše aktivnosti. Imate občutek, da bo tokrat z aktualno vladno ekipo in ekipo resornega ministra vendarle prišlo do premika, in če, kako in kdaj? Mislim, da želi so iskreni, tako predsednika vlade kot ministra Bešiča. A bo prišlo do premiku, bomo videli. 30 let ne premaknemo. Verjetno so zadeve dokaj zabetonirane. Zmeri, še posebej COVID nas je dal na realna tla. Težko rečem, bomo kaj uspešni. Jaz upam, da bomo vsaj nekaj spremenili pa premaknili naprej. Drugače najbrž ne bo več potrebe po zdravstvenem ministru. Sprejeli ste kar nekaj novih vlog in zadolžitev, ki potrjujejo, da verjamete v dobre namene aktualnega ministra za zdravje. Ste njegov, kot je dejal, osebni svetovalec, ste član zdravstvenega sveta in namestnik predsednika tega najvišjega posvetovalnega organa ministra za zdravje. Ste pa tudi član strateškega sveta, ki bo začrtal glavne obrise zdravstvene reforme. Katere so po vaši oceni ključne spremembe, ki si jih lahko obetajo pacienti, pa tudi vsi zaposleni v zdravstvu, ki so oziroma ste danes primorani k iskanju čim boljših, čim optimalnejših rešitev v vse prej kot idealnih pogojih? Zame sta dve stvari urgentni. Eno je vodenje bolnišnic, organizacija. Nekako ne zalaufa, so bile posamezne bolnišnice, kjer so direktori potegnili stvari naprej, naprimer Sveto zgled je Izola, tudi direktor Nardin, ko je prišel v Šempetrsko bolnico, mislim, da stvari premaknil naprej. Jeseniška bolnišnica pod dr. Poklukarjem, ampak enega splošnega vzorca, kako ne bi se posebej velike bolnišnice vodljeni. Težave so in vprašanje, če smo jih sposobni sami rešiti. Sem bil še enkrat predlagal, da bi mogoče morali iz tujine pripeljati strokovnjake, ljudi, ki so vodili velik zdravstveni sistem, velike bolnišnice, da bi prišli k nam za eno leto, treba jih seveda plačati in nam pokazali pot rešitve naprej. Mislim, da je klinični center ključ rešitve za zdravstvo, če pade klinične, pade zdravstvo. Zdravstveni sistem, če bi pa klinični center se poslovanje, organizacija izboljšalo, mislim, da bi to vplivalo na celoten zdravstveni sistem. Kot vidite, so težave, direktor kliničnega centra odhaja, prihaja nov in mislim, da je tle vodenje bolnišnic strahoten problem. Smo osebne izkušnje z onkološkim inštitutom, ki je primerjalno s kliničnim centrom majhna bolnišnica, pa vem, kakšne zavore so pri reorganizaciji, pri izboljšanju delovanja, poslovanja organizacije, strahotne upori, uprav, strahotno nasprotovanje, pa nepotrebnem. Predstavljam si, da je tudi po drugih bolnišnicah tako in tle, na tem področju bi morali narediti velik korak naprej, ne majhen. Drug problem pa zdravniški sistem, na tak način ne gre. Praktično na tem, vprašanje, če sploh imamo zavarovalnice, imamo razdeljevalnice denarja. Na tem področju bi morali nekaj narediti, ne bo enostavno, ravno tako so nasprotovanja velika. Za izgovori, da gre za ohranitev javnega zdravstva, se odzadaj kaže tudi to, da lobi z močjo odzadaj nočjo sprememb, ker seveda v urejenem sistemu je teže krmariti, ribariti v kalnem. Tako, če bi na teh dveh področjih napravili korak naprej, mislim, da bi se tudi na druge začele stvari odvijati. To bi bila nekako prava osnova, kaj ne? In tudi kar se tiče upravljanja zdravstvenih zavodov, ste že v preteklosti opozarjali, da pravzaprav formula za pravo rešitev ni neznanka, da se lahko zgledujemo po tujini, kjer jim je to lepo uspelo in kjer stvari nemoteno tečejo dalje. Po dobrih podjetjih v Sloveniji, kako imajo odnos za zaposlenih, kako poslujejo, pač bolnica ni profitna organizacija. Ampak pravila menedžmenta, odnosa do zaposlenih, stimuliranja zaposlenih so pa vseeno, ne mislim z denarjem, stimuliranja so podobni. Tudi zdravstvenega spada v ta sklop. Ta pritisk, ločevanje zdravnikov in medicinskih sester, tehnikov, katastrofa. Vidimo ljudje, ki so to počeli leta, kam so pripeljali sester, nam odhajajo z bolnišnic. Ne odhajajo samo zaradi plač, to ni res, odhajajo zaradi
kaotičnih razmer, zaradi nespoštovanja do zdravstvene nege, medicinskih sester, tehnikov, žal pa tudi zaradi konfliktnih odnosov znotraj zdravstvenih neg, obsedenost nekaterih z nekim menedžeriranjem, brez da bi razmišljali o bolnikih, mislim, da uničuje zdravstveno nego in mislim, da bi tle morala se zdravniška zbornica zdravstvene nege vse zdolj pogovoriti, kako bo to šlo naprej. Vem pozitivne primere iz tujine, kaj je pomenilo, ko so medicinske sestre, ko so jim dali strokovna pooblastila, ko so spoštovali njihovo delo, ko je postal bolnik važen, ne pa menedžeriranje zdravstvene nege, v slabem pomenu besede, kako so sestre ostajale v bolnišnicah, odhodov je bilo manj, zadovoljne so bile s svojim delom, uživale so v stroki. Tukaj bo treba nekaj narediti, ker imamo vedno več fakultet, pa vedno manj medicinskih sester po bolnišnicah, to ne bo šlo. Vi ste se, če se ne motim, že odločili, da uvedete princip sodelovanja v timu, da uvedete... Tako? Zdaj sem imel razgovor z dvema sestrama, odlične medicinske sestre, zanima jih klinika. Nekako smo končali s tem, da bi se rade ukvarjali z bolniki, ne pa s papiri. Prosil sem jih, da bi sodelovali skupaj korist bolnikov. Zanima jih to, ampak zanima jih delo z bolniki. Jih je pa strah, da bi naložili še dodatne administrativne papirnate odgovornosti. Tega jih je strah, tega ne želijo, želijo si delati z bolniki. Videl sem tujini, tam, kjer so sestre aktivno vključili v klinično delo, sodelovanje, kjer so jih zdravniki spoštovali, kjer so dobivali vedno več pooblastil za delo z bolniki, tam so sestre zadovoljne, ne odhajajo. Pri nas pa se jasno kaže, tako da papirologija in birokracija ubija, tako ne? Ločevanje sester od zdravnikov, ne vem, kakšen to namen, s tem se jih ločil od bolnikov, ne od zdravnikov. Pa tudi na žalost moramo biti samo kritični, tudi nespoštovanje zdravnikov do zdravstvene nege, do medicinskih sester. Niso podrejene, ampak so naše sodelavke. Na nedavnem posvetu o prihodnosti zdravstva, ki mora postati dostopnejše, je minister Danijel Bešič Loredan vse akterje v zdravstvu nekajkrat pozval k angažmaju pri izrisovanju sistemskih sprememb, vendar je bilo zanimivo videti, da v sklopu 5 ur trajajočega dogodka ti pravzaprav niso dobili možnosti za razpravo. Tako se je nekako zdelo, da je bilo dobljeno, izrečeno, neprav spodbudno sporočilo. Kaj menite? Tega sreče, da ne poznam. Mislim, da uspešen minister za zdravje bo tisti, ki bo prepričal zaposlene po javnih zdravstvenih zavodih, da se bo samo iniciativno lotili reševanja problemov. Minister nima čudežne palčike, ne more sprožiti za nekih rešitev, brez zainteresiranosti zaposlenih in tle je problem, mislim, da zainteresiranost je vedno manj. Ljudje postajo apatični, umikajo se, pač citiral svojega kolega Krkoviča, ki je že nekaj let tujini, rekel, bojim se dneva, bom prišel zjutraj v službo in čakal, da bo 3 ure in še kde grem domov. Preden je to doživo, je šel tujino. Če bo minister stimuliral ljudi, ki si želijo spremeniti v zdravstvu, ki si želijo delati, na primarnem, sekundarnem in terciarnem nivoju bo uspel. On pač mora dati samo osnovo, poskrbeti za dobro vodenje zdravstvenih zavodov, ampak tudi čudežen minister ne bo premaknil stvari naprej, če ne bo interesa med zaposlenimi. V bistvu mora v osnovi priti do sprememb tako, da bi te spodbudile sodelovanje med vsemi. In aktivnost, odzivnost. Politika mora preprečevati anomalije, preprečevati mora pozitivne korake naprej. Verjemite mi, da je ogromno ljudi, ki si želijo iti naprej, ki si želijo sprememb. Politika jih ne sme blokirati, tem ljudem mora pomagati. Pa res več bi mora narediti politika na področju vodenja zdravstvenih zavodov, potem bi prišlo do sprememb. Z vsakim mesecem, ko se to ne dogaja, smo globlje v problemih. Apatičnost je vse večja in ko bo ta apatičnost splošna, mislim, da rešitve več ni v javnem zdravstvu. Potem bo pa res privatizacija zdravstva, ljudje bojo pač morali plačevati, če bojo hoteli priti do kakršnekoli oskrbe, žal. Tisti, ki bo imel narod v dobu, ostali bojo pa podvrženi amerikanizaciji. Zato je treba javni sistem rešiti prej. Kako pa bi na splošno ocenili zdajšnje stanje v zdravstvu, ki je posledica več desetletnega neukrepanja. Pravzaprav
ste na to vprašanje že odgovorili, pa vendarle. Ta beseda je zaskrbljujoča. Pa v tem trenutku ne vidim še sprememb, ki bi nakazovala izboljšanje. In kako je, če se na to ozrete z kliničnega vidika, danes poskrbljeno za kakovost in varnost pri zdravljenju? Kako na to vpliva pomankanje ne le zdravnikov, ampak tudi medicinskih sester oziroma negovalnega kadra? Kako se s tem denimo spoprijemate na Onkološkem inštitutu? Onkološki inštitut je primerjaj z ostalimi ustanovami, mi imamo vse naplačane vse storitve. To je velik plus. Seveda finančnih težav nimamo in je poslovno relativno enostavno voditi bolnišnico, zato da ima plus, ampak plus ni vse. Zatem mora biti tudi dobra organizacija, koordinacija dobra, stimuliranje zaposlenih, da delajo, pa se tudi že nakazujejo težave zdravstveni negi. Odhajajo nam, mislim, da se vodstvo zdaj začelo zavedati tega problema. Mislim, da smo kar eno leto zgubili na tem področju, da bi preprečevali zadeve, ki se nam dogajajo. Medicinske sestre in tehnike odhajajo. Seveda je posledično zmeri vedno več improvizacije. Lahko rečem so odgovornost, da tisti zaposleni, ki so se zelo trudijo, da bi vseeno bilo delo opravljeno, da bi bolniki bili zdravljeni, je pa seveda težje. Če je pomankanje ljudi, ki so nezadovoljni in to negativno vpliva, tudi seveda bolniki to začutijo. Ampak v tem trenutku mislim, da je Onkološki inštitut, kar se tiče bolnišnic, med ustanovami še ne, pri tisti, kar je v tem zdravstvenem sistemu še najmanjši problem. Ne moramo se pa s tem tolažiti, če bo ta trend naprej, bomo kratko tudi mi podobno kot klinični center. Nasplošno se zdi, da tako upanje kot zaupanje v zdravstvo v zadnjem času zaznamovano oziroma že dolgo zaznamovano z dolgimi, predolgimi čakalnimi vrstami, ugaša, kajti čakanje na diagnozo in posledično tudi na začetek zdravljenja je pri marsikom lahko tudi usodno. Kaj pravite kot zdravnik, ki bolnika postavlja na prvo mesto? Kaj narediti, da bi povrnili zaupanje in obudili upanje? Dobra organizacija bolnišnic in zdravstvenih domov in dobra stroka. Strokovno delo, to bo skrševalo čakalne dobe. So bili sprejeti ukrepi, ministrstvo ne bi se že začelo, ampak recimo govoril sem ravno včeraj s kolegom endoskopistom, koncesionar, kontaktiral je ZZZS, ali ne začne, opravljal dodatne preiskave, dodatne koloskopije in so mu odgovorili, pa smo zdaj krepko v septembru, sprej septembru ne bi začeli, odgovor je bil, da sami še ne vejo, kako bo. To je neodgovorno. Mislim, da bi ZZZS moral od ministra zahtevati in dobiti informacije, kako bo s 1. septembrom to začeli. Pravim, velik problem je na strani zavarovalnice. Seveda, koncesionar bi začel z delom, čaka, ampak boji se, da mu bojo na koncu rekli, da plačnika ni. Pa smo zgubili že pol meseca. Dobra organizacija in dobra stroka. Tudi primarni nivo. To medicina po telefonu, po internetu, jaz razumem, da je stiska, da je premalo zaposlenih, ampak mislim, da to bi morala biti zadnja stvar. Še zmeri je, dobra klinika bo skrajševala čakalne vrste. Če ti bolnik reče po telefonu, da težko diha in takoj napišeš na potnico za kardiologa, to ni ne, lahko da je drug vzrok. Bolnike bo treba gledati v ambulantah in potem pisati na potnice. Da na primarni nivo bi se moral izogibati video zdravljena, tudi ne vem, kako se bojo mladi učili medicine po telefonu in po Zoomu. Dobra klinika in dobra organizacija, samo to nas bo rešilo. Kaj ocenjujete, kakšne bodo razmere v našem zdravstvu ob koncu mandata te vlade? Ne vem, jaz iskreno upam, tudi sam se pripravljam potruditi, da bodo boljše.